Nahajamo se na kmetiji Dolinar, to je Dobrova pri Ljubljani, 7 km oddaljeno od centra. Na kmetiji se ukvarjamo z rejo prašičev, rejo krav muznic, pa rejo bikov. Imamo tudi dopolnilne dejavnosti, kot so predelava mleka in mesa. Pri predelavi mesa so seveda vključeni naši prašiči. Peljamo jih v klavni in prodajamo sveže in prekajeno oziroma mesne izdelke. Pri predelavi mleka imamo pa jogurte, skuto, sir, mladi sir. Naša kmetija je velika premnožena sijenc prašičev, pa govedje tudi 71, potem je pa še 80 hektarov zemljišč, tako da tudi viške kar ne prodajamo. Pri zelenavi tako, da imamo sicer bolj sezonsko zelenavo, stalo pa, kar je pa sadja v prodaji, ga pa dokupimo z okoliških kmetij. Imamo tudi to, ta način dejavnosti. Ja, to imajo pa bolj otroci, sicer dele so v šoli, ampak imajo pa zelo veselje z živalmi delati in jih bolj zaradi vesela, kakaj drugega, no, so ostali živali. Koze pa ovce pa voske. To so pa plemenske svinje. Tukaj samca oziroma merjasca nimajo, tukaj se živali semenijo umetno. Mi pač naročimo preko semenjevalnega centra seme, ga dostavljajo in potem obstaja posebni kateter, ki ima v obliki merjaščega penca. Se pač ta kateter vstavi noter skozi nožnico in potem semeni. Ponavadi se zelo hitro svinje začnejo, pridejo v ciklus, ko se odstavi pujske. Pri nekaj tednih se odstavi in potem takrat hitro pride svinja v ciklus, se začne po domače rečeno cegoni in se potem semeni. Približno 3 mesece, 3 tedne pa 3 dni je tisti čas, ki poleže potem pa mlado. Zdaj 13 prase pravijo zaradi tega, ker imajo 12 seskov. Zdaj težijo k temu, da je čim večja se ta legla. Zdaj včasih mi k temu tako, se tudi včasih pri kakšni svinji poležijo samo 2-3 pojski. Kar je mogoče z ekonomskega vidika za tako rejo, je pa škoda, ampak težijo k temu, da se čim večja legla. Trenutno se nahajamo na kmetiji Dolinarjevih, v razobni občina Dobrova, Vrhogradec, kjer se ukvarjajo, kot sami vidite, tudi ena dejavnost njihova je prašičereja. Poleg prašičereje imajo tudi predelavo mleka in pa goveje pitance. Tukaj je značila ta dopolnilna dejavnost na kmetiji, kar bo več gospodar sam povedal. Pitanci bil pa danes na kmetijo, predvsem zaradi tega, da smo preventivno posepali prašičke. Kot ste videli, smo jih cepili proti strokovni izraz dekriminalizacije. To pomeni, da smo jih cepili proti notranjim in zunanjim zajedavcem. Zelo fino je, da se to redno izvaja, tudi na takih gospodarstvih, kot je to. Predvsem zato, ker gradijo pitance za meso. In da je boljši prirast in zaščita, se te prašiče tudi večkrat preventivno cepi. Zdaj lahko se da to medicirano krmo, tudi lahko v samo krmo noter, preventivno proti zajedavcem, ampak mi tukaj kar pocepimo. Tukaj imajo odviljene 6-7 plemenskih svin. Svinje so tukaj v skupni boksi, ko pa se bliža prasitev, pa se svinjo dajo posebno boks, kjer je na tem boksu zaščitena, zato da potem tudi ne poleže teh mehnih pujskov, ker so pujski so mehni, so nepogledni, in takrat, če svina kot prvič je tudi taka, lahko tudi nervozna in lahko poleže te mehne pujske. Procentavce je tukaj čisto odvisno turnost, odvisno, kdaj imajo prasitve, te mehne nekače so potem, ko se odstavi, se jih že pocepi. Potem pa še kasneje pred klanjem tudi, ampak je treba cenili se čim večkrat od tega, da se potem vzpremo superitetno, kvalitetno razpravljamo. Zdaj le noter kamera to verjetno ne zazna, oziroma gledalci, je tak po pujskih zelo oster, močen von.
ki se ti kar uleže noter v obleko. Ne, tako da tuš ne uide, ko prideš domov, ne, pri taki zadevi. On je spet specifičen, konski, spet na svoj von. Pač to je tipično, čeprav pravijo, kakšen mu si umažen, kot prejšič. Ker dejansko ne res, če se vidi, živali strebljajo prav na določenem delu in potem ležijo tukaj na tem pobetoniranem delu. Ne? Praši, če je zelo taka čista žival. Če ima prostor, bo ona na svojem koncu strebljala in uleže se čisto svoj konc. Blato pa gre za tega, ker se hladijo, tam, ker imajo take pogoje, da so živali popuščene, se povalja po blatu za tega, da se skladi, ne? In pa tudi izloči te zunanje parazite, ki še nimajo tudi kakšne zunanje zajedavce, se potem podrgne po tem blatu. V pujzih se pojavljajo paraziti, tudi kakšne garje se pojavljajo, pa te notranje zajedavce, kar smo danes videli tudi pri primeru pljučnici, lahko tudi po vodu kakšna parazitoza, no, in to privede do teh pneumonij. Te prašiči morajo imeti verige, kot vidite, imajo gor na teh boksih verige, zato ker so zelo družabne živali, ne smejo, morajo imeti tudi džoge noter, da se živali igrajo, da so pač so zelo socialne živali, se med sabo pač na ta način potem tudi igrajo, pa naprej zamotijo, ker če tega ne bi bilo, se lahko pride do grizanja repov oziroma do minus 6 in tako tako zadevo. Pujsi so zelo inteligentne živali, ja. Zanimive. To je pač treba postopak izvest stališča zajedalcev, da potem pri nadaljni reji ni toliko pogina oziroma enkrat zajedalc napade žival, tudi ni tazga prirasta, ko mogo biti. So izpadi in je to treba. Jah, tam ena svina ne jih bi imela dvakrat, no, dvakrat letno. Pa da jih je enih 10 v gnezdu, je kar fajno. Zarejamo jih sicer bolj na lastnem futru, zaradi tega, ker imamo tudi potem svoje stranke, ni toliko intenzivno, kar se odraža tudi na mesu in zadovoljstvu kupcev, tako da je boljš kakšen mesec več kot manj.